tokrat v občinskem informatorju. Izziv – pouk organizirati tako, da bodo dijaki imeli čim manj stisk. Obiskali smo Jožico Šerbinek, ki ima na vrtu več kot 50 rastlin in zelišč. Maribor ima svojo specifično situacijo srečo, da na tem območju ni rušilnih potresov. Presenečenje za Petra Podkorška, postal je častni član AMZS. Njegovega teka ni ustavila niti korona. Lepo pozdravljeni. V srednje šole so se danes vrnili vsi dijaki. Tako med poukom nadaljavo, kot tudi zdaj pa nekateri doživljajo stiske. Srednje šole pa so tiste, ki morajo pouk organizirati tako, da nastajajo mehurčki, predvsem pa po izmenah. Tako je tudi na Srednji šoli za oblikovanje Maribor, kjer imajo veliko praktičnega pouka. Večina dijakov je zadovoljna, da se je vrnila v šolo, saj je bil pouk nadaljavo precej omejen, predvsem kar se tiče izvajanja prakse pri posameznih smerih. Nam je bilo kar težko doma, bistveno težje kot pa v šole, sploh kar se tiče prakse, ker čeprav je šola provala nam čim bolj omogočila, smo delali doma, pa čim bolj posoditi opremo, pa to vseeno bistveno težje, ker nam profesori tudi niso mogli prav pokazati in smo tak nadaljavo se mogli obrazložiti, kaj bi mogli delati in je pač bilo ful težje. No. Je pa povedala, da je mnogim dijakom bilo pri pouku nadaljavo težko. Definitivno smo tudi pri dijaški, ko smo imeli sestanke, smo se pogovarjali o tem, da je bilo večini dijakom ful težko in pač v glavnem zaradi prakse, ampak tudi pri ostalih predmetih je bilo večini dijakov teže delati doma. Težave pri izvajanju prakse pri pouku nadaljavo je vzpostavila tudi ena od dijakin. Tehnik oblikovanja, grafični oblikovalec, zaradi tega imamo v bistvu mi dosti prakse preko računalnikov, kar mogoče ni problem, dokler pač doma delamo preko računalnikov, seveda, če ima vsak dovolj zmogljivega, ampak največji problem pa je bilo verjetno pri risanju, zaradi tega, ker nimamo profesorja tudi nevdi pač v učilnici in ne moramo ravno risati s profesorjem v živo. Ne. Pomankanje prakse bo pri nekaterih programih še bolj opazno. Znanje pridobljeno nadaljavo morda ni enako kakovostno kot tisto, ki so ga pridobili v šoli. Hkrati je seveda predvsem pri praktičnih predmetih velik manko. Moramo se zavedati, da vzgajamo sedaj frizerje, ki mogoče 7 mesecev, 8 niso bili v stiku s prakso, že prejšnje leto niso bili v šoli, zdaj pa spet 4 mesece. Tako da dijaki so bili v večini zelo veseli, seveda pa je to vračanje pri nekaterih povezano tudi z velikimi stiskami. Stiske dijakov pa se pojavljajo tudi zaradi velikih življenjskih sprememb. Dijake pa to, se pravim, tiste, ki mogoče so že prej imeli kakšne stiske, pa to še toliko večja in toliko bolj šokantna sprememba tudi za bioritem. Tudi ne nazadnje, če se kdo mogoče v razredu že prej ni počutil dobro, se je zdaj zelo, zelo težko vrniti nazaj, ko ne veš, a se boš imel s kom zapogovarjati. Tudi tisti, ki so se, so recimo rekli, ful sem se veselil, da bom videl sošolcev, ampak nisem vedel, če se bomo imeli še o čem zapogovarjati, tako da ja, te spremembe so stresne za dijake, ne? Za ene manj, za druge pa seveda bolj. Na večizmenski pouk, da zagotovijo varnost za vse dijake in tudi zaposlene, pa so se morali na srednji šoli za oblikovanje dobro pripraviti. Pri nas imamo srečo, dijaki pri praksi so že deljeni na dve skupini tako ali tako in tudi se po smerih pri nas ne mešajo, se pravi, friserji se bodo znotraj razreda pri praksi delili na dve skupini, ne bodo se pa pri tem načeloma mešali z drugimi razredi ali pa z drugimi programi. Izpostavila pa je tudi težave deljenja na enotedenske izmene, kot jih je določila država. Imamo pa težavo v tem, da država pri tem sistemu, ki ga je predlagala, o tem pravzaprav ni veliko razmišljala, rekli so en teden ti, en teden drugi. Tako kot sem rekla, je pa pri nas že tako 8-mesečni manko te prakse, dijaki nimajo doma takšnih fotoaparatov, kot jih imajo v šoli, nimajo frizerskih preparatov, tudi ne more zdaj ti pričakovati, da bo nekdo prvič doma barval nekoga, če pa prej še ni sploh delal z barvami, ne. Tako da tu so potem težave, da je država predpostavila, da bo zdaj ok, če bo teden, ampak poklicne in strokovne šole smo tukaj specifika, naši dijaki bi nujno potrebovali prakso v šoli. Ne. Verjame pa, da bo na koncu vse dobro. Dijakom bodo pomagali prebroditi stiske in jih pripraviti tudi na strnjeno obdobje testov in ocenjevanj. Jožica Šerbinek iz občine
Resnica se že vrsto let ukvarja s pridelavo in predelavo zelišč in aromatičnih rastlin. Pokazala nam je svoj zeliščni vrt, kjer se rastline počasi prebujajo in predstavila svoje izdelke. Na voljo je 14 različnih izdelkov, med njimi pa najdemo kar nekaj izredno zanimivih. Med njimi sta sadni sir in različni zeliščni želeji. V Jakobskem dolu smo obiskali Jožico, ki se ukvarja s predelavo zelišč. Rastline so sedaj še v mirovanju in se počasi prebujajo. Smo na zeliščnem vrtu pri Jožici. Kot vidimo, so rastline še na nek način v mirovanju, nekaj se že prebuja. Veliko dela bo zdaj v tem času. Stojimo ob gredici z navadno plahtico, to je moj zaščitni znak. Glede na to, da sem to gojila že pred 25 leti in jo izredno veliko uporabljala, dam veliko prisegam na njo, skratka. Poznamo 13 vrst materine dušice. Verjetno gospodinje poznajo vrtni timjan kot začimbo in kot čaj. Tukaj pa je prenešena iz travnika materina dušica. Ti dve vrsti tukaj sta posajene z sivko, mediteranska rastlina, zelo pomembna pri nas in iz nje izdelujemo te mošničke oziroma blazinice, sivkin sirup in pa seveda sivkin žele, izredno zanimiva zadeva za kulinariko. Zelišča so uporabna tako v kuhinji kot v kopalnici. Iz zelišč, ki jih pridelam skozi leto, posušim, se da potem marsikaj pridelati, tako da potem izdelujemo čaje, zeliščne čaje, mešane, enostavne, potem začimbe, zeliščna sol, potem izdelujemo kozmetiko, nekaj različnih mazil, mila, mazilo za ustnice in pa rožno solno kopel, potem je pa za kulinariko zeliščni keksi, sadni siri, zeliščni želeji, zeliščni sladkorji. Skratka, eno paleto enih takih prijetnih izdelkov, primernih tako za osebna poslovna darila in vsako tako darilce tudi uporabno. Zasledili smo sadni sir, mogoče se sliši precej neobičajno, nepoznano. Kaj pravzaprav ta sadni sir pomeni? Iskala sem pravzaprav eno recepturo in videla, da so to že delali pred našim štetjem in na tak način shranjevali to sadje v neke sadne shranke. To sadje ščisti, na kocka se potem to na nek način skuha, doda v nekem primernem razmerjo limona, limonin sok in pa pektin in potem tako zadevo, ko je kuhana, se vlije na en pekač in se potem to suši kar nekaj tednov, 4-5 tednov, seveda če še premalo suho, se potem še dodatno posuši v kakem sušilniku. Vrtnica damaščanka je rastlina, iz katere Jožica prideluje največ izdelkov. Pri Jožici sem pred leti začela gojiti tudi vrtnico damaščanko. Zaradi njenega čudovitega cvetja in pa arome. In glede na to, da sem tega kar precej predelala, sem ustvarila tudi eno paleto izdelkov iz vrtnice v letošnjem letu. Tukaj imamo rožno solno kopel, eno taka prijetna kopel za sproščanje. Potem so tu še blazinice, rožne blazinice sem jih poimenovala, potem sta tu dve vrste čajov, ena mešanica, bezek, poprova meta in vrtnica damaščanka. In pa enostavni čaj samo iz vrtnice. To sem naredila zaradi tega, ker sem pač malo iskala po literaturi in ugotovila, da so izredno pomembne oziroma ima veliko teh učinkovin za boljšo počutje. Izdeluje tudi zeliščne sladkorje, ki imajo močno aromo. Tukaj sta dve vrsti zeliščnih sladkorjev, vrtnični sladkor in metin sladkor, lahko je to zaslajenje čaja, potem lahko se uporabi, ker je glih primerna količina za kako sladico, lahko tudi na vrhnje pri kavi smetana plus oziroma z dodatkom vrtničnega sladkorja, puding, skratka izredno dobre arome daje ta
zeliščni sladkor. V ponudbi ima tudi kozmetiko, v kateri se sprva ni videla, a se v njej preizkusila zaradi popraševanja. Najdemo zeliščna mazila, ogničemo, mazilo navadne plahtice, sivkino mazilo, armanovo mazilo, potem mazilo za ustnice, tukaj je z vrtnico damaščanko in pa mila, s pridihom poprove mete, ogniča in pa sivke. Po pripovedovanju so se za zelišče ukvarjali njeni predniki. Sedaj tradicijo nadaljuje tudi sama in uživa v iskanju, kako okuse tradicionalne kuhinje oplemenititi z dodatki zelišč in dišavnic. Mestna občina Maribor je, kar se tiče potresne ogroženosti, na specifičnem območju, saj stopnja ogroženosti ni povsod po občini enaka. Maribor ima tudi to srečo, da v zadnjih stoletjih ni bilo večjega potresa, ki bi ga prizadel. Po rošilnem potresu v Petrinji na Hrvaškem pa so občani prijavili kar 262 primerov, a večina gre res za manjše poškodbe. Mestna občina Maribor je glede na karto potresne ogroženosti razdeljena na več delov. Sami obromki Pohorja, deli Kozjaka in pa predvsem levi del reke Drave predstavljajo najbolj varen del oziroma varno območje v sami občini. Tukaj je kategorizirana ocena ogroženosti oziroma ocena stopnja ogroženosti glede potresa na srednjo stopnjo in pa lahko pričakujemo potres v, se pravi, v stopnji, šesti stopnji po evropski potresni lestvici. Zgodba na samem desnem bregu Drave in pa vse celotni Dravski dolini je pa malo drugačna. Tam pa tretiramo na veliko stopnjo nevarnosti glede geologije, na veliko stopnjo nevarnosti in pa lahko pričakujemo potres tudi do sedme stopnje, maksimalno do sedme stopnje. V zadnjih stotih letih v Mariboru ni bilo večjega potresa. Največje posledice pa je pustil tako imenovani velikonočni potres, ki pa se je zgodil na območju Ljubljane. Takrat so po tistih starodavnih zapisnih, morate vedeti, potres je se zgodil 1895. leta, mislim, da 14. aprila in stari zapiski kažejo na to, da se je v samem mestu podrlo več dimnikov in pa tudi prišlo do, bom rekel, zmernih do težkih poškodb na samih objektih. Izpostavil je, da ni nujno, da bi bile zdaj najbolj prizadete starejše zgradbe. Najranljivejše za zgradbe v sami občini so tiste, ki niso vzdrževane oziroma niso zadostno vzdrževane. Se pravi, to so razni objekti, ki so bili vzeti zaradi raznih denacionalizacijskih postopkov in pa podobno, ki so dobesedno zanemarjeni objekti. Pred kratkim so tudi v Mariboru naredili popis poškodb po uničujočem potresu na Hrvaškem. Dobili smo 260 oziroma 262 vlog za oceno stanovanj, v 98 primerih pa gre za manjše razpoke različnih stikov, gradbenih materialov, tudi kak umetje odpadlo, poškodbe na fasadah, se pravi na samih gradbenih konstrukcijah, pa ne. Ob tem pa tudi, da zunanje stene niso bile poškodovane, ponekod je prišlo do poškodb predvsem na notranjih stenah, izjema pa so še dimniki v eni večstanovanjski hiši, ki jih bodo morali odstraniti. V enem primeru je bilo, to je gradbeni inšpektor odredil celo rušenje starih nevzdrževanih dimniških sistemov, druga pa ne da bi vedel. Pri morebitnem večjem potresu je pomembno, da vse enote civilne zaščite usklajeno delujejo. Lahko dam kar dobro oceno na pripravljenost odziva sistema zaščite reševanja na sam dogodek potresa. Dejansko imamo vključene v sistem zaščite reševanja vse enote, ki jih bomo potrebovali na samem terenu ob morebitnem potresu. Se pravi, imamo poklicne gasilce, imamo prostovoljne gasilce, imamo enote reševalnih psov, imamo gorsko reševalno službo, tabornike, skaute, potaplače, dejansko tudi območno združenje Rdečega križa. Pripadniki civilne zaščite so usposobljeni za primer potresa. Mariborska civilna zaščita še ni bila na območjih, se pravi, da bi pomagala drugim državam, so pa bili naši člani, se pravi, pripadniki naših reševalnih služb so se pa tudi odzvali kot pripadniki drugih enot
Imamo tudi nekaj inštruktorov na samem centru IK, ki so prav usposobljeni oziroma predavajo. Odziv ali pa podpiranje stavb, se pravi tiste prve gradbeno-tehnične ukrepe. In upajmo, da jim svojega znanja še dolgo ne bo treba dokazati v praksi. Peter Podgoršek iz Hoče je minule dni prejel naziv častni član Avtomoto zveze Slovenije. Njegovi prijatelji so ga obiskali v domu starejših Tezno in mu s presenečenjem sporočili to novico, da so prepoznali njegovo več desetletje trajajoče delovanje v avtomotošportu. Peter Podgoršek je prejel priznanje častni član Avtomoto zveze Slovenije. Nad tem je bil vidno ganjen. Nisem pričakoval te odkole. Hvala. Tako je priznal, da ni le on zaslužen za razvoj avtomoto športa v regiji. Vse je bilo, nisem samo jaz, se več bilo takih. Sam tak ne bi mogel nič rediti. Ampak se so me vsi poslušali, pa so mi radi pomagali. A prijatelji povedo, da je pustil izjemen pečat in da so skupaj orali ledino. Namreč je od samega začetka tudi član, ustanovni član. In seveda njega smo srečevali na tistih velikih tekmovanjih, ki smo jih organizirali v okviru avtomoto društva, ko smo organizirali gorske hitrostne avtomobilske dirke. In moram reči, da je bil vrsto let je bil direktor same dirke in v tistem času moram reči, da smo bili najboljši organizator teh prireditev v takratni državi Jugoslaviji. Zaupa nam, da je na to zares ponosen. Da smo prišli iz malega krožka v tako društvo, da smo bili odlikovani za najboljšega prireditelja v Jugoslaviji. Tik preden so ga pričakali v skupnem prostoru doma starejših, kjer prebiva, smo povprašali, s čim ga bodo presenetili. Danes bo gospod Podgoršek dobil častni znak Avtomoto zveze Slovenije, častni član, ki pa pomeni tudi najvišje priznanje dejansko v Sloveniji za avtomotošport. To priznanje dobijo tisti, ki resnično doseže večje rezultate na Avtomoto zvezi oziroma na avtomoto društvih. Gospod je član že od 62. leta. Odlično je opravljal svoje dele, od predsednika do tajnika, do vseh športnih prireditev, direktor športnih prireditev, gorsko-hitrostnih dirk in pa seveda teh relijev, tega je bilo ogromno včasih. Svoje druženje so tako nadaljevali v prijetnem klepetu in obujanju spominov na stare čase. Eden tistih športnikov, ki se tudi med epidemijo korone ni ustavil, je Mariborčan Robert Kareži, ultra trail tekač. Res pa je, da zdaj ne more tekmovati, lahko pa trenira in organizira solo projekte, ki so tako športno kot dobrodelno obarvani. Mariborčan Robert Kareži tudi med epidemijo ni opustil treningov teka, hkrati pa je naredil dva samostojna tekaška projekta. Enega sem združil z dobrodelnostjo, drugega pa sem v bistvu hotel spoznati Slovenijo tudi, bom rekel, s te tekaške perspektive, zato sem se odpravil na slovensko planinsko pot ali transverzalo, kot jo pač ljudje poznajo. Preteči slovensko planinsko transverzalo zagotovo ni mačji kašelj. Pot je dolga nekaj več kot 600 kilometrov, mislim, da tam blizu 34 tisoč višinskih metrov in najboljši tekač v Sloveniji je to opravil Marjan Zupančič v dobrih 6 dnevih. Jaz sem računal, da bi lahko to naredil nekje v 12 dnevih, ampak me je na polovici poti presenetilo vreme, ki se je, bom rekel, v tem gorskem svetu potem kuhalo še 3 dni z dežjem, snegom, nizkimi temperaturami, tako da sem v bistvu na polovici te poti ta projekt opustil, na žalost, ne. Pravi, da ga bo ponovil skupaj z vso potrebno zahtevno logistiko. Pa tudi seveda veliko časa vzame, ker 12 dni biti na poti je tudi zalogaj. Potem pa je seveda se tukaj tale faktor dolge regeneracije, ker po takih tekih potrebuješ vsaj 14 dni do 3 tedne, da lahko potem telo spet začne normalno funkcionirati, trenirati in tako naprej. Ampak letos imam ene projekte v tujini, tako da mislim, da se mi ta slovenska planinska pot nekako odmika v prihodnost. Izjemen podvig pa je bil tudi 24-urni tek na Pohorje z dobrodelno noto. Sem izvedel, da takratni mladinski dom je potreboval sredstva za
počitnice otrok in potem sem se pač odločil, da bom poiskal posameznike, društva, institucije, različna podjetja, ki bi pač donirala te moje vzpone in bi potem to v bistvu pretvorili v, bom rekel, denar, s katerim lahko grejo otroci na počitnice. In tako sem pač lani naredil tale projekt 24 ur Pohorje, kjer smo potem uspeli otroke iz Mladinskega doma Maribor odpeljati v bistvu na počitnice. Sicer pa je tekel že pred korono velikokrat na tekmovanjih v tujini. Teki v tujini in teki pri nas, seveda to neprimerljivo, zato ker je, bom rekel, prvič gre za neko udeležbo mednarodno, na katero pridejo ljudi iz praktično celega sveta, iz Amerike, Kitajske, Japonske, Avstralije in je, seveda gre za prvi je ta faktor, da je dosti večja konkurenca. Potem je seveda organizacijsko to vse skupaj na dosti večjem nivoju, gre za nek event, ki v bistvu združuje vse enako ali pa podobno misleče ljudi. Bom pa rekel, da mi trenutno nekako najbolj ležijo, pa tudi najbolj uživam v tekih, ki so etapni, kjer v bistvu tečeš vsaki dan eno določeno etapo, drugi del, ko pa ne tečeš, pa je v bistvu ogromno nekega prostega časa, kjer se lahko regeneriraš, kuhaš, spoznavaš druge ljudi, sklepaš nova prijateljstva, tako da sem preko teka spoznal veliko zanimivih ljudi, s katerimi smo tudi prijatelji, seveda zdaj, ko so taki časi preko Facebooka. Izpostavlja pa, da je življenje podredil teku, da se je s tem marsikaj spremenilo. No, v bistvu se ti vse skupaj spremeni, ker je temu podrejeno, ne, tudi prehrana, tudi ne vem, da greš dovolj zgodaj spat, tudi da posvetiš čas regeneraciji, tudi, bom rekel, tudi kot človeka te spreminja, ker med tekom imaš ogromno nekega časa in lahko razmišljaš o sebi, o ne vem, zakaj si tukaj in zdaj, kaj je v bistvu, kaj je tisto, kaj boš pustil za sabo, potem odnosi z svojimi bližnjimi. Skratka, tek traja včasih 30 ur in seveda, kaj boš druga počel, jaz kot pa razmišljam. Ne. No, pri tem mora paziti, da se ne zamisli preveč, da ne bi skrenil s poti. Tudi kdaj se zgodi, ampak na srečo imamo pač različne pripomočke, ki recimo ura, kamor si pač tole sled shraniš notri in potem te pač seveda ura opozori, če si kje skreno, da si ne na dodatnih kilometrov nabereš ali pa mogoče kje iz kakega prepada padeš. Sicer pa zdaj motivira tudi druge, da se gibajo, tečejo. Zelo vesel sem, da sem na teh mojih poteh, ponavadi so to Pohorje in pa Kozjak, srečeval ogromno ljudi, ki so se letos začeli tudi, bom rekel, malo bolj aktivne ukvarjati športom, bodi si s kakim tekom, bodi si z hojo. Edino, kar me skrbi, je seveda ta populacija mlajših, torej srednješolci in pa osnovnošolci, ki pa te možnosti nekako niso imeli, kaj ti igrišča in ti športni prostori odprtega tipa so seveda bili v času korone zaprti. In zato, da bi prišli spet v kondicijo in da bi izboljšali svoje gibalne sposobnosti, jih tudi spodbuja k telesni aktivnosti.